Slovenije in sicer prihajam iz majhnega mesta Črnomelj. Iz projekta Brave New sem se naučil, da ima vsaka država, vsako mesto neko svojo težavo, ne glede na to, kako razvito je. Pri projektu se mi je zdelo zelo zanimivo, da smo udeleženci med seboj navezali nek prijateljski stik, kljub temu, da smo preživeli skupaj relativno malo časa in se sploh nismo videli v živo. Pridobivanje novih prijateljev in spoznavanje tujih kultur je po mojem mnenju tudi eden izmed ciljev mednarodnih projektov, kot je Brave New You. Zagotovo pa je cilj tudi to, da se naučimo prepoznati težavo in zavzeti aktivno vlogo pri reševanju le-te. Poleg omenjenih kompetenc smo udeleženci projekta imeli možnost razviti tudi svojo sposobnost porazumevanja v angleščini, govornega nastopanja in hkrati razvijali svojo kreativnost.